Dober dan, dobro jutro, dobro večer, kadar ko poslušate, dobrodošli v novem pogovoru, v stand-up intervju, tokrat z nami Nik Škrlec, živjo Nik. Živjo, ne vem, kje so kamere, čao. Ja, tista je tvoja, tista je tvoja. Kot prvo, da razčistimo, ne, a si kdaj ti stand-up probil sploh? Ne, po mojem, da ne. Mislim, pa ne, ne, v bistvu ne. Če gremo tako čist po pravilih, nisem. Nisi. Ampak nastopam pa sam v predstavi, kjer eno uro govorim, pa ljudje se smejijo. Zdaj, če je to stand-up, ne vem. Ja, predstava, ne, monokomedija, mislim, mono predstava, ne, a ja, je komedija ja. Sploh, a je komedija. Ja, ja. Ja. Poskus leti. Odlično, to sem pozabil povedati. Tudi večkratni nagrajenc, ne, Boršniki Viktori za RTV, ne, delo, Sovretova nagrada, ne, čestitke. Preširnova nagrada ste dobili na AGRFT in AGRFT-jec, ne, AGRFT-jec. Tudi. Še igraš tudi član SNG Drama, ne? A ne, se pravi, ne. Bil sem zaposlen v SNG Drami, potem sem pa zdaj že eno leto na svobodi. Oh, super, perfect timing bi se rekla, ne? Je res, je, zbira je bila odlična, no, tako da najprej sem se kar ustrašil, zdaj sem pa v bistvu še zmeri vesel, da sem se tako odločil. Edim prav, edim prav. In poleg tega še ful aktivn tudi na YouTube in na ostalih socialnih omrežjih. Ja, ja. Pa se lotva, ne? Ena stvar, kakor vem, da te jo ne smem vprašati, je, koliko je število pi, ne? Ker nam bo zmanjkalo baterij in cajta. Greva to preskočiti najprej, ne? Tudi najljubšo barvo te nam vprašal, ker pač to ni folk za to tukaj, ampak da se kaj naučimo v stand-upi, ne? Recimo, a spremljal si pa, da je stand-up nerbrž, ne? Seveda, seveda. Stand-up me ful zanima. V bistvu pač mi je komedija ljuba in zanimiva v vseh raznih, izraznih, recimo, žanrih. In stand-up je zihar eden izmed njih. Pa recimo, si kdaj je tudi razmišljal, da bi kaj probil kaj drugega, ali si, recimo, vem, da si klovne malo študiral, ne? Ja, ja. Klovne. A bi kaj povedal, ko recimo klovni, ko počnejo klovni, ker ne počnejo recimo stand-up komiki? Ha, mislim, večino stvari počnejo drugače, ne? Ampak ene temeljne zakonitosti komedije pa so po mojem iste povsod. In pol, če kar naenkrat daš zraven, tako recimo čist različne komične vode, pa če jih primerjaš, pol vidiš, kje so ena stičišča. Ne? Klovn, na primer, je čisto eno vesolje zase, veliko več ponavadi uporablja telo, v bistvu uporablja tudi masko na nek način, živo avto. No, vse vse v redu. Ali klovnov nosek, ne? Ali pa neko masko, ki je mogoče niti ne vidimo, ali pa je samo bela šminka, ali pa kaj tazga, ampak zaradi tega ga v bistvu to malo v njegovi fizični prisotnosti odmakne od tega človeka, pa ga naredi bolj en lik. Potem klovni imajo tudi ene drugačne, recimo, zakonitosti pa delovanja med sabo, samo v resnici so to čist iste stvari, kot pa jih ima nek komičen gag ali pa material v stand-upu, po mojem. Klovne si ljudje predstavljajo kot neke Stephen King's It ali pa neke otroške zabavljači iz ameriških filmov trapasti, ne? Navejo pa, da so recimo, ok, pa tudi mlajši, ko to poslušajo, Buster Keatona ne poznajo, veš, to Charlie Chaplina so slišali, ne? Ampak Mr. Bean-a bi pa znali poznati, ne? A je Mr. Bean klovn po tvoje? Mislim, ja, uporablja neke prvine klovna ali pa mogoče rečemo physical comedy, ne? In to je polje ali pa morje klovnov. Zdaj, mene je pri klovnih predvsem, še zmeri me privlači, ta neka ideja mojstrstva, se pravi to, da v bistvu oni lahko, mislim, oni obvladajo to, kar počnejo, počnejo pa nekaj, kar je od današnjega časa že toliko daljeno, da je v bistvu zelo tuje ali pa zelo privlačno tudi zaradi tega. In klovni imajo tudi recimo različne neke klovnovske šole, različne pristope, ki so lahko zelo rigidne, zelo stroge in zaradi tega je meni to toliko zanimivo, ker slutim, da so odzadi neki sistemi, da so odzadi neki principi, ki so v bistvu znanje. No? Ja, ja. In v bistvu imajo skupaj ful podobnega tudi s komiki na tem, ne, smislu, da večkrat ponavljaš en in ist material, ne? Ja, ja. In v bistvu ga piliš celo življenje. Ko pa recimo ti kot igralec, ne, bi tudi kakve usporednice lahko s klovnostvom, recimo toj odličnost, kakor jo treniraš, ne? A bi lahko kakve usporednice s tem povezale morbiti? Mislim, seveda, jaz pač bi res, jaz stremim k znanju, no, pač jaz bi rad čim več, ne nujno vedel, ampak čim več znanja nabral tekom, recimo, neke svoje kariere. Ker mislim, da je to edino zatočišče, ki ga imam, pred pač eno nestalnostjo umetnosti ali pa, recimo, vseh ljudi, ki se ukvarjamo z odrom.
In v tem smislu je tudi nekak želja igralca graditi to svojo ta svoj bazen znanja na enak način, kot ga gradi klon, sam spet, da so mogoče gumbi pa registri drugi, a ne? Ampak pristop je pa enak. No, si lih pri znanju, ne? Recimo mlajši komiki imamo težavo s tem, da si zapolniš tistih par šal ali pa vrstni red ali pa kaj tazga, ne? Pol s časom ugotoviš, da vrstni red je boljš, da kdaj se prepustiš publiki, ne? Kako pa recimo lahko memoriziraš ti ali tok številk, ali tok različnih tekstov in tudi tok različnih person, ker v drami se igral več vlog hkrati, ne? Istočasno. Mislim, to je tako, kot če bi vprašal Mizarja, kako lahko naredi tok misa, ne? V bistvu, po mojem je v gledališču, ma ne, se pustva, padajoči šal. Ni šala, te tu. Ja. Pa ni, ok, odlično, smo že bar kot žerjala pojeli. Ja, odličnost, kako Mizar lahko recimo več mis dela krati? Zapolnjevanje besedila na odru je ta zadnja, najmanj pomembna stvar po mojem. In mora se zgoditi posledično, po nesreči. V gledališču recimo znotraj neke predstave se zgodi zato, ker se ukvarjaš z osebo, s situacijami, s kontekstom, s psihologijo in tako. Zdaj, jaz pa verjamem, da v drugih žanrih se pa isto mora zgoditi ob strani. No? Se pravi, če se trudim naučiti besedilo na vse možne pretege, pol mogoče nekaj zgrešujem. No? Je še nek drug pristop, ki mi bo lahko veliko bolj pomagal pri tem. Ukvarjanje pa z materialom na druge načine poglabljanje van, pol posledično prinese tudi to, da si ga zapomneš. Zdaj, za cifre pa jaz uporabljam ene tehnike pomnenja, ampak to je zdaj čisten drug pogovor, v bistvu. Ok, ko pa uporabljaš za ene sam tehnike, da si lahko ljudje zgooglajo, so to ti mindfulnessi? Palača spomina, ja. Super, super, vsi, ki so gledali Sherlock Holmesa, so to enkrat saj slišali. Tako, ne? Tako. Ampak v bistvu, v pri vsaki tehniki pomnenja je potem priklic stvari, ki smo si jih zapomnili, je to tudi dejanje, ki ga pol počneš, ki to vlečeš ven iz spomina. Se pravi, če jaz naštevam te decimalke, zgledam prilično, mislim, čudno, ne? To ni moj cilj, da bi tako zgledal, kaj govorim ali pa interpretiram tekst. Tako da, more to zapomnjevanje se zgoditi že veliko prej pa veliko boljš, da je ta tekst v krvi in da se ne rabim ukvarjati s tem, kako ga bom vlekel ven, ne? To je tako, kaj muzičari, po mojem, je čas za vajo njihovo še 300 let prej pred koncertom pa pred ustvarjanjem, ne? In če gremo recimo na sporednico z muzičari, ne, tudi tam se moraš naučiti najprej lestvic, zato da ja. Recimo lahko svoje misli ubesediš oziroma uglasbiš, ne? Tako. In to recimo pol te note so sam teksti, ne, pa kar daš ti tem notam, to pa rata muska pol. Ja. In kdaj se ti je nazadnje zgodilo to na odri recimo, da si začutil uno, wow, to pa gruvamo zdaj? Pa v bistvu jaz se trudim, da je vsaka predstava stremi k temu, no? In meni se zdi, da je ena glavnih pomankljivosti gledališča, tako recimo tega institucionalnega gledališča, da je preveč rigidno, ne? Da je preveč zaprto v neka pravila in v neko formo, spet ne pravim, da bi mogel biti razpust, ne? Ampak jaz kot gledalec grem v gledališče zato, ker je tam lahko vidim neko živo prisotnost, pa ker je ta komunikacija v teatru nekaj posebnega, ker se lahko v danem trenutku zgodijo neverjetne stvari, ne? In to tudi mene zanima kot igralca. In recimo ta predstava, ki jo igram v Štihovi, o kateri so prej govorila, ne gre vse v pi, praktično vsaka njena ponovitev je zame taka, no? Pač nekaj je na njih, da me vleče tja. To rabim in to mi je žur. Prehitim samega sebe, prehitim gledalce, v bistvu v danem trenutku lahko nekako zelo lepo igram na to, recimo, prisotnost ali kaj. In ja, trudim se, da je vsaka predstava, da ima nek von potem, no? Tudi, če je kakršnakol že igralec, lahko poskrbi za to na milijon enih načinov. No? A je pol ta teorija četrte stene v gledališču pa se? Ja. Super. Mislim, a lahko sam poveš, koja je teorija četrte stene, zato ker mora biti eni niso pogledali si še tega? Se pravi, sej vsako pravilo, pa vsak dogovor v gledališču je super, sam ko pa postane samo umevnje pa brez veze. Ne? In če se sprašujemo o nekih ključnih gradnikih, recimo gledališkega dela, predstave, uprizoritve, dogodka, pol če ga razstavimo, vidimo, da se lahko s fulimi stvarmi igramo, o katerih prej nismo razmišljali. Četrta stena je pač samo ideja, da igralci igrajo, kot da gledalcev ni.
Se pravi, da jih ne nagovarjajo, da v bistvu ustvarjajo nek svet znotraj, znotraj odra, ampak ta ideja je ful zavajujoča, zato ker v resnici, če pa beremo, ne vem, Strasberga, ki je utemeljitelj igralske metode po Stanislavskem, pa vidimo, da v bistvu tudi on govori tudi v tej klasični, rečemo, realistični igri, kjer ne bi veljala ta četrta stena, ne? O tem, da v resnici ta igralčeva prisotnost, tudi če ustvarja en svet tlele, ki je ločen od gledalcev, mora segati do publike. In je ta ideja četrte stene, po mojem, zavajajoča v večjih primerih. Ne? Tudi če igralec nima neposrednega stika s publiko, pa če govorimo o četrti steni, v resnici pa ta naša energija mora segati tja čez. Zdaj, če pa rečemo, da nekdo prav prebije četrto steno, se pa to zgodi, ker recimo igramo nekaj čist zaprtega, pa kar naenkrat nagovori publiko ali pa se nekaj zgodi v neposrednem stiku, ki poruši to, ne? A se te kdaj je zgodil pa, da si imel tako reakcijo, kot se je zdaj tudi nakazal? A ja, da gledalc bil, o, mi dejansko obstajamo tukaj. Ja, ja, ja. Sej, po mojem je vsaka predstava, ko se začne, vzpostavi svoj set pravil, ne? In to je najlep, mislim, s tem se lahko igramo. In tudi gledalca v bistvu vodimo pol čez eno izkušnjo, odločamo pa se, kako bomo ta pravila nastavili in tudi kako jih bomo pol rušila, ne? Pravila so samo zato, da se z njimi igramo, po mojem, no? In iz tega lahko generiramo tudi komedijo, ne, ki so jih pri tem, ne, recimo. In to mora biti dober nasvet za mlajše komike, ne, se pravi, na začetki, če začneš z nekimi izvenserijskimi šalami, kakor jih potem boš, si rekel, ok, mi se gremo danes neki stand-up, pa je recimo, da začneš nežno, pa brutalno, če preveč tako vsekaš, ne, je treba narediti nek prehod. Ja, ali pa, veš, recimo, sej, ne vem, Picasso tudi ni noben rekel, mislim, on je pa začel s svojima, ne? In če pa najdeš neko to, nek ta vstop, neki, kar res je dobro in paše, pa lahko delaš karkoli, po mojem, ne? In čak, nekaj sem hotel še reči, kaj si govoril o tem v vzpostavitvi, pa... Aha, jaz ne razlikujem, se pravi, zame je predstava vse, kar se zgodi na odru, pa odr zame ni samo odr v gledališki dvorani. Tako da, meni je čisto isto, ali govoriva o stand-upu, ali pa o predstavi v nekih teh temeljnih zakonitostih. Ker to je pač čar gledališkega dogodka, no. Jaz stand-up vse jemljem kot predstavo, čeprav bo kdo rekel, da to ni predstava. Mislim, vse ima nekak, ne, ta dogovor, ne, odr, ne. Ja. Veš, nek tekst, kakor je to, nisem na nek način pripravljen, nek način improviziran, seveda tudi s publiko. Publika, ne? Publika. Mm-hmm. Obstaja predstava brez publike? Ne. Pač predstava se po mojem zgodi v gledalcu. No? Pač on je ta, v katerem se te vse stvari, ki jih mi delamo, pol nekak zmešajo. Njegove projekcije so ustvarjajo predstavo in v njem se predstava zgodi. Zdaj lahko govoriva o tem arhetipskem enem gledalcu, ki predstavlja celo publiko, ali pa vsakem posebi. No? Ampak ja, pač predstava brez gledalca ni niti vaja, no, ne vem, ni nič v bistvu. Je ena drill, ne vem česa. Evo, ki si zdaj omenil recimo publika en, ne, da vzameš kot eno, ne, mi gledamo na publiko kdaj kot žival, ne, a veš. A vi gledalci tudi recimo, imaš ti arhetipe natr, ne, ono, ko sva se zanč prekrižani roki možakar, ne, ena gospa, ki se pretirano smeje, ne, en, kakor pa seveda ne bo sprejel tega dogovora, ne, predstave. A vi to tudi kdaj jemljate kot celoto in predstavo, kdaj, a ste kdaj prilagodili glede na publiko, ali odigrate, kakor se da točno in isto, da je režiser srečen? Mislim, če imaš ti predstavo, ki ima 12-15 ljudi, ki vsi sledijo nekim točno dogovorjenim vzorcem, ne, je to na neki taki očitni ravni težko. Na neki mikroravni pa se to dogaja skosa. Ne? Tudi igralec, ki izvede na zunaj neko enako stvar znotraj dogovora, v bistvu se prilagaja danem trenutku, po mojem. No? In dobre predstave so, po mojem, tiste, ki pa vključijo ta prostor za dihanje v strukturo predstave. Zame je pričakovanje, da bo igralec stokrat naredil enako, prvič neumno, drugič ponižujoče do igralca, drugič slabo za gledalca. No? Tako da... Ampak spet, ko govorimo o teh nijansah, je to lahko tako nek mikrometer nekega džeza znotraj dogovorjene forme, ne? No, sam glih to, ne, še ki si tudi džez omenil, ne, v bistvu te majhni toni so mičken zamikom, ne,
Ti so ljudje v bistvu, ne, predstavo. Če bi prišel, recimo, komik, ne, če priješ gor na oder in govoriš, recitiraš, kot da bi bral, to ni duše. Ne. Tudi če govoriš, recimo, pravilno slovensko, cel čas. Ne. Ja, razen, če je to tvoj, mislim, če si to zagrabil. Ne. Meni se zdi najlepše, da v bistvu lahko vedno na odru rečemo, to je en super stavek Branta Vižentina, razen, če je odvisno od. Pač, ja, ampak če pa je to nek grif, za katerega smo se odločili, pa olina, ne? Če se ga zavedam, no, v bistvu, pomožem to. Ja. No, in smo pri glih tem soljenju, pa na glasih, to zadnje čase sem se z parimi ljudmi pogovarjal, ko imajo tudi močen naglas, ne? Ti ga kar dobro skrivaš, ampak bi rekel tako, da nisi čist iz središča Ljubljane, ne? Nisi tudi Laščan, ampak si nek okolj. Mal več nečesa drugega v tepku, ne znam čist dobro razbrati, ampak jaz sem Zasavc, ne, in vem, da nis Zasavc čist, ne. Res je, ja, res je. Ja. Evo, in smo bila glih pri naglasih, ne, a si mogel recimo na malih Silvi Celicah in tudi v svojih predstavah svoj naglas skrivati, ali si lahko bil pač nek Škrlec? Jaz mislim, da je, se pravi, osnovni inštrument igralca je vse, kar ima in samo to, ne. In tako, kot lahko vadimo svoje telo, tako, kot lahko vadimo svoj nek čustveni aparat, miselni aparat, na enak način lahko delamo tudi z glasom ali pa z naglasom v končni fazi. In, če vzamemo še en drug primer, ki si prej omenil Chaplina, da je Chaplin kot performer, recimo, oblikoval to hojo, je najprej verjetno mogel svoje telo spraviti še v 300 drugih hoj, ali pa recimo tudi v čist neutralno hojo, ali pa se znati s to hojo igrati. In pol na koncu se je on odločil, ok, to bo moja hoja, ne. No, enako se mi zdi, da je na odru z naglasom. Se pravi, vse na odru gledalec dojema kot nekaj. Nekaj v njemu zbudi. In zdaj, v določenih predstavah nam naglasi pridejo prav, v določenih lahko motijo. Odvisno spet od konteksta koda. Tako da je vedno najprej na akademiji veliko dela posvečenega temu, da človek zna v bistvu govoriti neutralno. Ne gre za skrivanje svojega naglasa ali pa umikanje tega. Ne? Zdaj, na televiziji pa je po mojem to še toliko bolj prisotno. Zato, ker se seveda govorica hoče približati neki zborni slovenščini ali pa pogovorni knjižni slovenščini, ker bi enostavno nek ortonoglas sekal ven. Ampak obstajajo pa okolja, kjer pa lahko na glas pride ful prav. In zato se jih je tudi dobro učiti druge ali pa ne vem, se igrati s tema, ne? Ker če znaš to spreminjati, je to orodje. Če pa si obtičal v enem na glasu, je pa to tvoja definicija in znotraj nje lahko samo še operiraš, po mojem, ne? No, tukaj se zelo lepo vrnemo nazaj do tvojega, ne, vseživljenjskega učenja skoraj že, ne? In v bistvu ta prispodoba z orodjem, ne, več kot ker imaš orodja za svojim pasom, več lahko z njim narediš, ne? Ja. S čem se recimo zdaj brusiš? Zdaj samo v povezavi z gledališčem, s čemrkoli? Karkoli. Ok, ja ti naštejem, ali? Daj. Ok. Trenutno v bistvu izdelujem en program, s katerim bom vadil decimalke števila pi. Spet se učim sestavljati Rubikovo kocko, ful treniram zadrževanje sape, delam ogromno vaj za širjenje pljučne kapacitete, povečal sem jo po mojem zdaj že za kak liter. Ok, to je ta del, recimo hobijev. In znotraj tega dela, po mojem, je ful dragoceno iskati ene take male lekcije, dela samim sabo, no, pač jaz zato, da se pripravim, da recimo, ne vem, izboljšam to, koliko hitro se stavim Rubikovo kocko, potrebujem neke taktike, kako bom samega sebe zmamil v to ali pa se spravil do tja. In iste taktike pa pol cepim na ustvarjalno delo, ki pa je zadnje čase tudi ful samoinicijativno, ne. Zdaj smo v času, ki smo v eni črni luknji in noben nam več ne daje priložnosti, vsaj tak je moj vtis, ali pa ni priložnosti kar povsod okrog, ki jih je treba ustvarjati. In v tem smislu se pa trenutno ful ukvarjam z videom, seveda, tudi z live streamom, ker se mi zdi neka čudna križanca, mešanca televizije pa gledališča. Zdaj pred nedolgo tega bom, mislim, ne, kmalu bom live streamal iz Štihove dvorane, neki, kar ne bo predstava, ne bo pa tudi live stream, ne vem zares, kaj bo. In evo, zdaj se ful igram s tem, pač poskušam graditi neke strukture, ali pa se učiti, kako narediti to zanimivo, ali pa kako se izraziti znotraj tega. Pol tretja stvar, me pa ful vleče Jerry Seinfeld, no, pač nekak me je našel, pa tudi on trenutno ima neko pomladsto knjigo, pa z vsem se mi zdi,
In če on je bil človek, ki me je prej malo odbijal, no zdaj me pa pač sam fascinira totalno. Berem njegove knjige, poslušam njegove intervjuje, poslušam njegove podcaste z njim. In evo, to troje skupaj trenutno mi zelo dobro funkcionira, no. Se pravi, ne znaš lenariti, ne? Ne znaš lenariti. Skrbim za to, da pa lenarim, ja. Ampak zato, ker skrbim za to, da ful lenarim, imam lahko tudi ful časa za to, da aktivno delam stvari, no. Odlično, no, ampak se pravi, ključ je najbrž neka sistematika, si omenil, ne? Pri tem, da se motiviraš k delu v vsakodnevnem treningu, vaje, Rubikova kocka, ne? Program, software za ja, pi. Ja. Ne? Oziroma, jaz motivacije ne priznavam, pač mogoče obstaja, ampak me ne zanima. Bolj me sam zanima, kako bom sebe spravil do tega, no? Kako naj ravnam sam sabo. In pač prva knjiga Stanislavskega je Delo igralca s samim seboj, on sicer tam govori o ustvarjalni veščini, ampak v resnici je pa tako še podstat tega, sem ta osnovna stvar, kako naj sebe pripravim do nečesa. In jaz pač dalje bolj odkrivam, pa tudi zaradi potapljanja, da je to prijaznost, pa da je to v bistvu en zahteven dialog, ki pa mi lahko pride prav, no. Pač tudi na odru v resnici, tako, ko izvajamo ene stvari, ali pa ko smo in the zone, imamo odzadi enega pilota, ki usmerja stvari. In zdaj, če je ta dialog s tem pilotom dober, ali pa če ga znam čisto odrezati, ali pa če mu kdaj znam prepustiti popolno krmilo, je lahko ful bolj zabavno kot sicer, no. Pa se izpostavljaš takim situacijam načrtno, da lahko avtopilot zalaufa svoje kontrole? Ne, avtopilot, glih to. Ne, mislim, ta pilot v zadju. No, tako, mislim, ja, po eni strani na odru iščem trenutke, ko je moj občutek, da nihče več ne usmerja tega, se pravi, da sem nekak in the zone, da ni zavestne kontrole, pa da ni moje odločitve, zdaj bom naredil to, zdaj bom naredil to, ampak da stvari kar tečejo in da se zgodi ena drugačna energija, ampak v resnici, ko pa zagusti ali pa ko se stvari začnejo dogajati drugače, pa včasih rabim tega pilota, ki tudi mora biti pripravljena, ne. In pač zadnje čase se ful sprašujem o tem dialogu samem sabo, no, kako v smislu izvedbe, kako poteka in tudi pred izvedbo, kak naj se spravim do tega, da bom naredil nekaj svojega iz nič. Kak naj se spravim do tega, da bom uspel nekaj izboljšati, ali pa vsaj take preproste stvari, no. Ker se mi zdi to pač mogoče celo bolj pomembno, kot to stalo. Večkrat si že omenil YouTuber tudi, ne, in med drugim sem pogledal en cel kup tvojih videov svake čast. Recimo zdajle, ne, me spomnil na unga, ki si 10 ur sestavljal Rubikovo kocko v kosu od 7 do 5. Samo zato, da boš videl, kako je to 10 ur sestavljati in če se kaj cajt pozna, ne? In zato praviš, ti ne priznavaš motivacije, a si pa postavljaš cilje, recimo, ko te pripeljajo do te akcije, da se lotiš tega? Tle je zelo preprosto, ne? Moj cilj, mislim, jaz še kar podiram ta rekord v tem, koliko Rubikovih kock se stavim pod vodo z enim vdihom, ne? To je neko zelo neumno početje, ampak nekaj je zanimiv ga v njem zame, no? In zato to delam. In moja želja je torej izboljšati hitrost sestavljena kocke. Zdaj pa se pravi, moram se ukaniti in si ponuditi čim več različnih načinov vaje, ne? Ker če vadim skozi na isti način, bo postalo dolg čas. Zdaj, se vem, da moramo dolg čas v nekaj časa ustrajati, ampak, če si pa rečem, ok, Nik, zdaj boš pa naredil en video, kjer boš 10 ur sestavljal Rubikovo kocko, ker naenkrat to postane pol nujnost in sam ga sebe v bistvu malo prenesem okrog, da se prisilim vadati 10 ur. Vem, da je ta vaja tudi malo kontraproduktivna, ker na eni točki pač postane brez veze, ne? Postane predolga in tako, ampak kot izkušnja je pa zanimivo in pol pa lahko spet cenim krajše vaje ali pa ne, krajše sešne in tako. In YouTube veliko krat izkoristim za to, da se v bistvu pripravim do nečesa, no? Ali da v nečem razmislim, ali da nekaj oblikujem, ker si pač rečem, ok, zdaj bom naredil ta video. In če to hočem dosežiti, moram narediti še en kup drugih stvari. Moram se naučiti recimo kaj montirati, moram pogruntati kak nov efekt, ne vem, ali čist na tej YouTube ravni, ali pa na ravni izven tega. Ne. Zdaj razmišljam o eni seriji nekih 5 knjig, ki so zame bile ful inspirativne in so še zmeraj. Ampak v resnici bom to naredil tudi zato, da sam ga sebe spet malo osvežim, pa da jih preberem, pa da
oblikujem nekako svoje mnenje in stališče o njih, tako da bo tudi drug človek to razumel. In to je nek tak stranski produkt, ki je meni najbolj pomemben. No, v vsaki stvari pač rad iščem te ponesrečene stranske produkte, ki so mogoče še bolj vredni od tega, kar ljudje vidijo od zunaj. Odlično, odlično. In pri teh veščinah, veščine že nazaj prešaltati. A je tudi ta Jerryjeva ta zadnja knjiga, kakor so v bistvu njegovi stari, njegovi joki napisani noter? Ne še, ker sem jo zdaj oberem trenutno. Ampak je pa ta knjiga tudi eden izmed teh povodov te moje Seinfeld zdaj novo rojene obsesije. No? In recimo, ko berem njegov material, vidim, klovn je lahko poetičen, ne? Se pravi, material klovna ali pa klovnovska predstava lahko preseže neko to navidezno površinskost, katero se komedija ful preveč bori, po mojem, oziroma zaradi če sama komedija take težave, ker je pač smeh včasih smatran kot nekaj, ne vem, prvinskega ali pa nagonskega, kar je totalen debilizem, po mojem, ampak evo, v klovnu vidimo ful hitro lahko v dobrih klovnih to njihovo transcendenco do nečesa lepo, do neke poezije, no? In ja pač greš brat Seinfeldove fore, veliko njih je ta ista stvar prisotna, no? Sam da pač, okej, način dostavljanja je drugačen, ampak če jo pa pogledaš samo po sebi, pa je to lahko tudi pesem, no? Lahko bi bila, oblikovana je na podoben način, tako kot je oblikovana pesem, s ful ene misli, kako bojo šle besede, v bistvu z neko temeljno resnico zadi, z nekim soočanjem v tem, kaj je človeško, kako je biti človek. In pač ja, tukaj je ta usporednica, ki mene je fascinira, no? Evo, in Jerryja Seinfelda, ki smo gledali, ne, to smo ga poznali kot Seinfelda po oddaji, pa smo ga poznali recimo kot Comedians in Cars in zdaj ga poznamo seveda kot komika, ne, ampak glih to klonostvo in odličnost, ki si prej imel, ne, on je znam potem, da material pili in tudi 10 let star material izvaja, ne. Uh-huh. Temu se mnogi komiki zdaj rajše izogibajo, ne, in hočejo med skozi svež material glih zaradi teh družabnih oziroma omrežij. A se tebi že kdaj zgodil, da si kako stvar tudi na svojem YouTube-u povedal, pa si pa le razmišljal naslednjič, pa tega ne smem ponoviti, ker so me že enkrat videl? Ah, v tem YouTube smislu človeška pozornost na netu je grozna in to me sploh ne skrbi, se pravi, no, razen par ultra fanov, ki pa recimo, ne vem, na Instagramu vsako jutro kar neke gluposti počnem in se mi je zadnjič zgodilo, da sem samega sebe skopiral iz preteklosti in sem jaz pozabil na to, moj, recimo, človek, ki pa me ful v neto sledi, se je pa spomnil tega in je pol to povezal, ne? Ampak to je eden izmed, ne vem, tisočih. Jaz grem v gledališče, ne grem gledat materiala, ampak grem gledat dogodek, ne? In v tem smislu nimam te skrbi konstantne svežine, je pa zihar pomembna, no? Če pa začutim, da je neki postano, je pa brez veze. Ampak spet, klovnovske predstave so predstave, ki jih lahko en človek, klovn, igra celo življenje. In kad pred tabo stopi človek, ki 20 let že igra to, recimo predstavo brez besed, predstavo, v kateri crkuješ od smeha, pa ne reče besede, pač dam mu kapo dol. No? Mislim, lahko bi to gledal cel teden. Dobro, zaradi zanimanja, ampak zaradi spoštovanja, pa tudi zaradi tega, ker to, kar ima, je noro in to me zanima, bolj kot sam material. Zanič na tem, še kam še v enem pogovoru, si omenil tudi Georgea Carla, ne? Uh-huh. In seveda vsak stand-up komik pomisli na Carlina, pa da se ti je zarekli, ne? Ampak ne, George Carl je bil klovn. Ne? Uh-huh. In hvala ti še enkrat za tisti, je bilo super. Sem šel pa tudi gledat, ne? On je mu 20 let je pilo ta svoj klovn, ne? 20 ja. Let. In sprav videl, kako je malo dal stran material, ko je ohranil, ko je nadgradil, ja. Ne? Ti, kakor si jemo recimo ta pi, ne, to ni, da jaz kaj tle cenzuriram, ampak število pi, ne, sem rekel, da ga ne smem vprašati, koliko je. To predstavo sem več 10 ponovito, ne. Zdaj sem že do prstoti ponovitvi. Prstoti, čestitke, ja. Zmaga, to the best, to, super. A vsakič kaj dodajaš noga, pa tudi kaj vam vržeš, glede na to, da je magistersko delo, ali si zelo striktn, pa rečeš, tako mora biti? Se pravi, jaz nikoli nočem biti se ravnati po nekih pravilih, ker moram probati, da vidim, kaj funkcionira. Ne? In evo, ta predstava Negri vse opije super glih zaradi tega, jaz sem imel neko glavno besedo pri pisanju, jaz sem v bistvu napisal večino materiala, ne, v bistvu sem napisal vsega, ampak zraven so bili še dramaturgi, ki so mi pomagali,
jaz jo izvajam in v bistvu režiserja ni, tako da bi lahko rekel, da sem tudi režiser. Ne? In v danem trenutku kot igralcu je meni včasih, imam zelo močno potrebo potem, da bi nekaj čist zimproviziral. Ne? In pač sprejmem to tveganje in improviziram. In včasih se zgodi nekaj ful dobrega, včasih pa pogorija. Ne? Zdaj, ker je struktura močna, se pač vrnem na njo in gremo naprej. In to je eno zatočišče. Zdaj, v eni fazi, ne vem, po 20-30 ponovitvi sem imel ful več teh izletov. Recimo tudi v stiku s publiko, ker igramo v Štihovi dvorani, ki je tako vrhunska, zato ker so gledalci povsod okrog, se res trenutki pač dogajajo skozi in lahko jih skozi pobiram in mečem noter. Ne? Zdaj pa, če to delam preveč, bo struktura razvodenela in bo tudi v bistvu ta naboj predstave mal razvodenel, izplahnel. Ne? Če pa to delam ravno prav, pa me v bistvu to podpihuje pa daje gorivo v to raketo. Ne? In zdaj, na začetku sem imel ful več te potrebe potem, da sem hotel izumljati, pa da sem res si prvoščil ful velike izlete. Zdaj pa v bistvu izvajam eno zelo fiksno zadevo, ki ima pa na trenutke, ko jih začutim, pa ko vidim, da so pravi, pa tudi vso dovoljenje, da skrene res kamorkoli, ampak je ta moja potreba potem če dalje manjša, ker se je nekaj izkristaliziralo, to ohranjam, hkrati si pa dovoljujem te izlete, ker so tudi bistveni. Ker jaz, kot igralec, po mojem, ne smem zaspati, no? Ne sme to postati samo rutina, ker pač to me ne zanima, no? Ni mi to tako zabavno. A bi rekel, da je struktura bolj pomembnejši del vsebine, pol recimo? Jaz mislim, da je najprej vsebina in če je ta močna, bomo prenesli karkoli. Tudi odsotnost strukture ali pa popolno strukturo, v bistvu ni pomembno. Moja potreba potem velika, pa če vem, zakaj to delam, govorim, izvajam, igram, whatever, sem zmagal. Ne? Zdaj pa, jaz pa vidim, da pri svojem delu mi močna struktura ful pomaga za to, da sem nestrukturiran. No? In tudi na odru je tako. Se pravi, če imam močno zaledje, je vse mogoče. In tle prideva tudi recimo do komedija dell'arte, ki je še eno to moje ljubo polje interesa. Super, super. Ki je pač, recimo, to so začetki profesionalnega gledališča, to je igra z polobrazno masko. In jaz sem na akademiji to spoznal, potem sem pa v bistvu šel še na ogromno enih delavnic v Italijo, k enem mojstru, Antonio Favi, pa še pol kasneje v London in tako, ker spet me privlači to njihovo znanje. In v komediji dell'arte gre za enako stvar. Oni potrebujejo zelo jasno komično strukturo, znotraj nje je pa vse dovoljeno, ampak res vse, a ne? In tam igralec nosi svoj lik, je izvedenec za ta lik, podobno kot klovn gradi neko svojo persono. Sam da je pri komediji dell'arte super to, da imaš na kupu več teh igralcev in veliko krat mislijo ljudje, ki berijo komediji dell'arte, da je bila popolnoma improvizirana, pa to ni res. V bistvu je šlo za močno strukturo z popolno možnostjo, rečemo, lacijev, se pravi malih komičnih delčkov, ki so šli pa kamorkoli. In evo, to mene zanima, no? To je tle moj drive. Super, super. Komedija dell'arte, deva samo malo na hiter predstaviti, pa ne sam Harlekina, ne, prosim, na hiter te stereotipne vloge, ne, pa tudi ni treba tu gramlo noter, ne, ni treba preglobok, ampak sam to, da je več liku, ne. Da bi jih na hiter sam predstavil, tudi kako se držijo, kako drugače hodijo. Ja, zdaj se pravi v komediji dell'arte, komedija dell'arte, mimo grede, pomeni komedija je bolj ta francoski smisel besede, torej ne govorimo konkretno čist samo o komediji, dell'arte pa pomeni bolj the arts of comedy, ne toliko umetnost. Ne? Se pravi, je res tle šlo za neko profesionalizacijo gledališča. To je bilo gledališče, ki se je začelo zunaj, igralo se je s temi polobraznimi maskami, torej maskami, ki so pokrivale oči. Sprogli kot drago zdaj. Tako, tako. In vedno je šlo za komedije, zato pa govorimo o profesionalizaciji, ker so se začele skupine ljudi s tem preživljati. Ne? Ok, začeli so zunaj, pa so prišli noter, ker gledališče želi čim več pozornosti in v dvorani jo lahko dobiš več. Te osnovne komične strukture, se pravi kanovači, so enostavno zapleti v tem vesolju komedija dell'arte, ki je sestavljeno iz tipskih likov. Vedno bo to ponavadi pantalone, nek starejši, bogatejši mož, gospodar, njegovi služabniki, Arlecchino je drugi služabnik, imamo prve služabnike, ki so šefi, a ne?
Arlekino in vsi ostali inoti, staj jih cel kup, so pa drugi, se pravi drugi služabniki. Oni bodo fasali ta najbolj slapstick humor ali pa stvari, ki so najbolj, recimo, neumne, ker je to tudi neka njihova domena. Pa imamo te prve služabnike, ki so recimo veliko bolj zanimivi, ker imajo še več možnih zapletov. Brigela je bil ta, ki sem ga jaz na teh delavnicah največ igral. Arlekina sem največ igral na akademiji. Poleg Pantalone imamo tle še cel kup drugih likov. Imamo Kapitano, lik Kapitano, ki ima dolg nos, ki je neke vrste bahač, človek, ki govori in napihuje svojo vrednost, v resnici je nima. Imamo Dottoreja, nekega tega arhetipskega filozofa, ki samo govori in se ponovadi razpriča v nečem in dokazuje, začne dokazovati, da je zemlja okrogla, konča pa z dokazom, da je zemlja ploščata, skratka nek talik. Imamo potem tudi seniore, se pravi imamo ženske like, čeprav nimajo toliko velik manevra. Imamo tudi ženske služabnice, imamo tudi mlada dva zaljubljenca. In skratka, zdaj teh likov je malo morje, pa imamo pa različne strukture, kako, ki te like vpletajo. In so zelo, zelo basic in najdemo jih še danes povsod. Vsak lik, sorry, zdaj bom se še to dokončal, ima pa seveda zaradi tega, ker imajo maske, tako kot ima tudi klovn masko, lahko rečemo, ne, ima neke specifične zakonitosti premikanja in njihova telesa so veliko bolj risanka, stalikovna. Tako je Pantalone, zdaj, to je pa tudi odvisno malo tradicija pa od pokrajine, tako če gremo čisto točne drže, ampak ponovat je ta Pantalone vedno nekje tle, je ta Arlekino vedno nekje tukaj, zdaj so različne razlage, zakaj je to tako, ampak ni pomembno. Tudi hoje so različne, so zelo tako, kot da bi bile risankaste. Recimo Arlekino ima prav določene načine premikanja in obračanja, pa različnih hoj, različnih tekov. Zdaj, čar tega je spet podobno kot pri glasbi. Ker se to naučiš igrati, polah delaš karkoli. In najlepša stvar za med teh izkušenj delavnic Komedija dell'arte je bila, ker smo bili v Italiji, en mesec nas je ta maestro drilal in smo drkali to hojo, vse nas je bolel križ, imeli smo take noge, ker si ves čas v pol počepu skačeš, obračaš se, vratove smo imeli boksarji. In pač res glih, da nas ni spalco tepu, da je videl, okej, ne, ta noga tle, bolj tako odpreš, ali pa ne vem, starec je bolj skrčen, karkoli. Pol pa na koncu delavnic je imel ta maestro svojo predstavo, se pravi predstavo, ko je on naredil, v kateri igra tudi enega izmed likov. Mi vsi se posedemo, gledamo to in kar naenkrat vidimo tega človeka, ki nas je zdaj en mesec drmal okrog teh pravil, kako se jih ne drži niti tri četrta. Ne? In najprej je pač med vsemi temi mojimi sošolci takrat kar en tak upor se zgodil, kao, ej, to je krivoverstvo, to je brez vej, zakaj počneš, ne? Pač popa, ki to potihne, pa v bistvu začneš opazovati, kaj pravzaprav ta človek dela, pa vidiš, da ima naplasteno vse to, sem da je pač šel že veliko dlje, no, da je čez, da je prerasel ta pravila in da zdaj pač igra, da zdaj se izraža pa svobodno znotraj njih. In to je bila zame najboljša lekcija. No, v bistvu, dej uči se pravila, dej drilej na polno, ampak ni to končni cilj. No. Končni cilj je pa pač nekje drugje. Se pravi, smo spet pri urodih. No, te so mi zanimivi, ne? Zato sem te tudi vprašal, če jih malo razložiš. Eni nagajučki, da so jih primirali s liki Seinfeld, iz Simpsonu, ne? Uh-huh. Pa sem se spomnil, pa tudi recimo, ne, ki so bila prej pri Seinfeldu, Larry David, ne, je pa to svojo oddajo prav snemo na isti način. Ne? On je sam strukturo postavil, ja, ja, in vloge natr na metu in rekel, zdaj se pa igrete par improvizacij in so imeli. Ne? Ja. Tako da v bistvu se še vedno uporabljajo ta znanje, ki so jih takrat razvijali. Ne? Tako, tako. In tudi te osnovne komične strukture so pač v bistvu... Zdaj, če hočeš res biti tako lakocepski, lahko najdeš v teh njihovih strukturah, pol tudi, ne vem, navdih za Shakespeareve komedije ali pa Shakespeareve drame v končni fazi, te strukture so univerzalne in tudi najbrž jih niso oni zmislili, ampak spet, če pa jih preučuješ, pa je zihar ful enih zanimivih stvari v njih. Ne? In tudi način dela, no, je meni ljub, ker gre za v bistvu eno kolektivno ustvarjanje. Komedija dell'arte vsak prinese na mizo svoj material in je njegov šef, to, kar delamo skupaj, je pa naš izdelek skupena. Ne? Se pravi, imam eno svojo odgovornost, imam pa tudi skupinsko. In ena izmed najlepših stvari, ki nam jih je pa ta maestro povedal, je pa, se pravi, o tej skupnosti igralcev Komedije dell'arte. Sam zdaj hočem to lepo oblikovati, da ne bom pomečkal.
v komediji dell'arte je zvezdnik ansambl. Se pravi, če mi hočemo, da bodo gledalci prišli še enkrat gledati našo predstavo, jim moramo servirati najboljšo možno skupno izkušnjo. Če imamo pa posamezne zvezdnike, bodo pa pač ne bomo preživeli skupaj. In ker je komedija dell'arte ful povezana s preživetjem, so v bistvu pogruntali, da moramo gojiti celo predstavo. Ansambl igralcev mora biti močen in mora dobro delovati skupaj. To nam bo pol prineslo v resnici neke nove možnosti, pa naredilo predstavo vrhunsko. To je odlično, to je odlično. Ne? Ker recimo, če daš primerjavo z orkestrom, morajo biti uglašeni, ampak hkrati rabijo pa tudi močne soliste, ne? Ali pa operi. Ja. Ne? Rabiš močne, ampak orkester je tisto, kar je podporna struktura, ne? Za vse. Muska gledališče, se pravi, od komedije dell'arte, lahko od Grčije, če treba, pa do zdaj, ne? Do vseh teh pop zvezdnic, kakor jih niti ne vemo imena, ne, Norbrž? Nimam pojma sploh, kjera je zdaj ta frišna, ne? Jaz sem tam nek pri Britney Spears še prekončal. A dobro, ona se zdaj vrača, tako da si spet nazaj. Ja, se v redu. A pa v bistvu vsa kultura ima odzadi ene in iste te vzorce, ali kako bi se lahko rekli? Nimam pojma. Ampak... Boš raziskal do naslednjič. Pač jaz verjamem, no, jaz pač res samo iščem, ful rad iščem sisteme pa vzorce. Ne zato, ker se mi zdi, da je to the stuff, ampak zato, ker je to lahko, ker s tem lahko operiramo. S tem se lahko igram, zato da pol pridem do nekih drugih ravni. In verjamem, da so neki vzorci, ki so zelo, zelo, zelo univerzalni. No, pač vzorec komičnega gega, ali pa stand-up fore, ali pa nekega osnovnega presenečanja na odru, ali pa klonovskega materiala je v bistvu zame temeljno enak. Po se pa razplasti v vse sfere, ne? Ampak to, kar je enako, je pa ful zanimivo za opazovati. No, cool. Pa si glih omenil še stand-up, ne gledaš malo stand-up, jaz sem omenil za jadro čist, ne? To sem pozabil, za kaj se točno omenila stand-up. A si gledal tudi kaj slovenske komike, recimo? Ja. A si kaj opazil pri njih, pa ni treba zdaj poimensko, ne? Ko bi se dalo pri kakem kaj izboljšati, glede na to, da si ljubitelj mojstrstva? Mislim, to je verjetno tudi vprašanje celotne scene. Seveda. Ki pa je jaz, mislim, ne, v bistvu jo poznam, no, ne bom si oduzemil ali pa zmanjševal perspektive. Mislim, jaz osebno kot nekdo, ki ima drugačno ozadje, sem ful pozoren na vsako stvar, ne? Si pa predstavljam, da nekdo, ki pa pride v stand-up, pa je pozoren samo na eno bolj osko zadevo. Men pač pol ful pomeni že ta osnovna razumljivost, mi ful pomeni vsa komunikacija okrog tega, in v resnici, kak bi rekel, pač vidim odsotnost vaje. Jaz kot nek človek, ki je deformiran s tem, da večino svojega življenja vadi, ko sedim v dvorani, vidim, ko je neki ni pripravljeno. In tukaj bi si pa želel več spoštovanja odra. Ne? Vsak odr zahteva od človeka, ki ga zavzame, ful ene odgovornosti, ker je ravno kar dobil pozornost cele dvorane. In zdaj, če greva najprej na ulico, tako kjer so zdaj, to postane zelo samoumevno. Ne? Tam se moraš res boriti za pozornost in za tudi to, da za ljudi obdržiš. Na odru pa včasih, ma ne, v bistvu, pri stand-upu je verjetno tudi bolj tako, ker hitro vidiš, kaj se dogaja, ampak jaz osebno velikrat vidim pač odsotnost drila, no? In to se mi zdi, da lahko ful prispeva k tem, da lahko nekdo virtuozno igra, da nekdo rastura, ne? Se mi pa zdi, da imamo ful dobrih komikov, pa tudi ful ljudi, ki so pripravljeni eksperimentirati, kar mi je še bolj pomembno. In tako kot velja mogoče včasih v nekih krogih, kao ja, slovenski stand-up, spet, to govorijo ljudje, ki ne gledajo slovenskega stand-upa. Ljudje, ki pravijo, da je matematika dolgočasna, se sam ne ukvarjajo z matematiko. Ljudje, ki ne znajo poslušati glasbe, je sam ne poslušajo. Mislim, in enako je pri slovenskem stand-upu. Ful ima dobrih stvari,
Seveda je pa tudi ogromno prostora za izboljšave, po mojem. Evo, odlično. In si glih rekel odsotnost vaje. Ne? Zdaj smo v tem cajtiku, ni open micu. Ne? Open mici so te odri, kjer lahko sprobaš nov material oziroma nabiraš tiste svoje dragocene minute na začetku karijere. A se da to vajo nekje nadomestiti? Ali govoriš v mikrofonu, telefon doma pa se poslušaš, ali kaj tazga? Ali govorite o špegu igralci? Jaz ne vem, kako, a imaš kak na svet recimo zdaj za mlade komike, ki so doma in ko mi čakajo, da šli na vodar, kako se pripravili čim boljš? Recimo, evo, to je bilo super, Seinfeld je govoril ravno v enem intervjuju, ki sem poslušal o tem. O tem, da on, in to si zdaj jaz razlagam, to niso več njegove besede, ampak o tem, kako on oblikuje material, da pač ok, najprej ga piše, ne, pol ga pa pili. In v tem trenutku, ko ga pili, se pač ukvarja s tem, kako bo to bilo povedano, pa kako bo to zvenelo v bistvu. Ne. In v tem trenutku sta v njemu v resnici dva pola. Eden je Seinfeld, ki to govori, drugi je pa v resnici nek njegov notranji gledalec, nek notranji prvi gledalec. Ja. In ta občutek za tega notranjega gledalca je stvar, ki pride z vajo. In potem ne rabiš nujno vedno gledalca, zato da imam nek prvi občutek, kako bo nekaj zvenelo ali pa kako bo nekaj padlo, po mojem. In vaja na pamet je brezvezna, vaja na suho je brezvezna, lahko pa vadiš na suho in imaš nekaj od tega. Lahko vadiš čist konkretno, ok, tehnično pustva, dikcijo pa zmožnost, da govoriš hitro pa jasno, ne, kaj je mogoče še najprej najbolj pomembna, ampak potem pa se mi zdi, da lahko vadiš tudi ritem, da lahko vadiš tudi registre, da lahko vadiš tudi prehode, tako kot bi muzičar vadil neke stvari na svojem inštrumentu. Ne? In spoznaš ta svoj material na druge načine, kot bi ga spoznal, če bi se sam vrgul z njim na nek open mic, recimo, zdaj lahko si privoščiš veliko več, po mojem. Ampak ta notranja perspektiva tega prvega gledalca je pa ful pomembna. In recimo jaz, ko sem delal ta nekaj vse opil, kterem so pregovorila, sem ful eksperimentiral s tem, ker sem se znašel v enem trenutku v prazni dvorani, sam sem bil in hotel sem vadeti. Pa se je v bistvu izkazalo, da je ta prvi gledalec ful pomemben, da tudi vaja potrebuje ene sveže oči, ki jo gledajo, ker na nek način se nekaj drugat zgodi, kot se zgodi, če si sam. Jaz sem pol to poskušal malo nadomeščati tako, da sem postavil kamero, pa ni čisto isto, ker je še vedno kamera sem jaz. Potem sem poskušal tudi tako, da sem dajel recimo neke ogromne plišaste medvede pa v njih kamero, da bi tako eksternaliziral tega gledalca. Ampak potem sem povedal, da spet lahko vse to umaknem, pa če vadim, kot da me nekdo gleda, no, v bistvu dobim ta občutek. Dobim pol tega svojega notranjega gledalca, ki je vedno zraven. Ja, in tudi, prosti, sam še to, v bistvu tudi na odru, če tako res dlakocepsko pogledava, ne, je v bistvu vprašanje igralca pa gledalca tudi po mojem samo vprašanje, na kateri strani ali pa plati si. In v vsakem trenutku, ko si na odru, v bistvu istočasno tudi sprejemaš to, kar izvajaš, no? Po mojem. Zdaj, to se sliši mogoče... Slišal sem primere, recimo ta Out of Body Experience, da imajo, ampak to so komiki s kilometrino, da dejansko so nad sabo ali pa ob sebi, ko govorijo na odru. Mm-hmm. A to misliš? Ne. A misliš, da v bistvu sebe personaliziraš kot gledalca in zato se tudi drugače obnašaš, govoriš karkoli? Ne, recimo zmožnost, da na odru neki poskusiš novega, pa da tudi tebe to preseneti, a ne? Mm-hmm. Je enostavno zmožnost tega, da dojameš to, kar si glih kar naredil, a ne? Ali pa, če pa gremo čist v igralsko sfero, igralc se bo vsakič trudil, da vse, kar dela, je kot da je prvič, ne? In vse, kar naredi, bo iskal tudi odziv od tega v samem sebi. In zato mislim, da ves čas na odru sta v nas te dve perspektivi. Celo tri mogoče. Ena, ki izvaja, ena, ki pilotira, pa ena, ki dojema, no? In... vsako lahko gojimo po sebi, po mojem. Ja, vsake so se že pol malo dotaknila, ne? Ja. Mečken. Ok, ampak še ena stvar je tle pri stand-upi. Sploh, recimo, jaz imam tam, ne, meni 60-80 nastopil, sem nehal štet vmes, ne? Ker mi ni bila več pomembna ta cifra. Ampak je adrenalin, ne? Včas je bila tako, ful prej adrenalin, zdaj pol urce prej šus adrenalina. Pol čutiš. In tudi razmišljaš, začneš drugače, bolj ostro, bolj hitro, ne? In tudi po nastopu še nekaj te drži, ne? A pri igralcih je tudi še ta adrenalin prisoten? Ja, seveda, mislim, ne zdaj, kaj točno to je, ampak
Pač jaz mislim, da trema, ali pa to je v bistvu odziv organizma na to, da je bi ga, boš glih kar stal pred ogromno ljudmi in to ni vsakdanja situacija. Ne? In tudi prav je, da se naše telo nekako pripravi. A ješ pa v luči prejšnjega vprašanja, ne? A se lahko svoje telo pretentamo, da nam da ta šus adrenalina? A misliš, da je nekdo, ki trpi za tem, da ne doživlja tega adrenalina? Ne, sam fora tem, da ta adrenalina je ful dober, stari, ker se spomniš ful več dobrih džokov, pa tegu, pa vse to. Ja, sam ni pa spet tako dober, če želiš ti to delati vsak dan, a veš, boš pa kar naenkrat, se pravi, kakršnakol količina te, recimo, i trema pred nastopom, po mojem je ravno pravšnja, ne? Včasih je mogoče sploh ni, pa jo mogoče moram umetno dvigniti ali pa jo se moram nekako pripraviti do tega, da se zbudim. Včasih je preveč, pa jo moram malo miriti. Skratka, kaj pa vem, jaz se s tem toliko ne ukvarjam, ker spet, če imam vsebino, če vem zakaj pa kaj, vse ostalo ni pomembno, ker je samo en mali faktor v tej enačbi. Ne? Če govorim, če so moji nameni nekako, rečemo srčni, no, ali pa ne me narobe razumeti, ampak če prihajajo iz mene, sem varen, pač ne glede na to, kaj se dogaja, ne. Cool, cool. Mislim, treba je drugače prav fina stvar na začetki sploh, ne. Mm-hmm. Ko te ima malo pilot v bistvu te fura od zadi, ne, sploh ne veš, kaj se ti dogaja na odri, pa je pa fajn jo imeti, nekdaj, fajn jo imeti in jo pogrešamo na odrih, ampak prepisanju materijala, ne. Recimo, si kaj drugače začel ceniti delo piscev in igralcev, kakor si recimo sam svojo predstavo, ne, ki si omenil jo, ki si jo napisal, ne? Zdaj drugače gledaš lahko, kakor si še to urodje sprobil na igro, ali ti je še vedno isto igrati, kot ti je bilo recimo pred 10 leti, ki si prvič stopil na odre? Ne, zihar ne, ampak pač treba se zavedati spet, da vsak človek, ki nekaj prispeva k recimo odrskemu delu, mora imeti odgovornost in tudi svobodo, da se vključi, a ne? In po mojem se težave zgodijo, ko se karkoli preveč poveča. Pravi, ali da imamo preveč spoštovanja do pisca, pa v bistvu je to Biblija, ali ko ga sploh nimamo. Ker pol pa ga ne rabimo, ne? Se pravi, lahko tudi pišem sam, ampak bo to nekaj druzga. In pač zavedanje tega, da je vsaka stvar na odru pač skupinsko delo in da če hočemo dobro skupinsko delo, mora vsak imeti odgovornost pa občutek vključenosti, je po mojem najbolj pomembno. Ampak znotraj tega to pomeni tudi, da jaz kot igralec, če vidim nekaj, kar je bilo napisano, se zavedam, aha, to je nekdo napisal, se pravi, to je zdaj njegovo delo, zdaj pa, jaz bi pa želel še nekaj drugače, mogoče najprej zadržim ta svoj impuls, pa pač počakam, ker mogoče ne razumem, ne vidim, ne najdem stika, pač v eni točki pa mogoče si bom dovolil nekaj spremeniti, ne. In pa se zavrtiva spet nazaj, ne, prideva pa do YouTube-a, kjer pa ni teh, ne, a bi lahko nekaj si dovolil, ampak imaš vse škarjem platno v svojih rokah, ne. Ja, no recimo zaradi YouTube-a pa jaz absolutno cenim recimo vse ljudi, ki na televiziji kaj delajo, ne, ker kar naenkrat spoznam, da to, kar jaz delam, recimo, če imam jaz nek live stream, bom jaz bil in tons, pa bo zvok obupen, bom jaz bil in ta, ki meša kadre, mislim, režiser v bistvu, pa bo režija obupna, pa bom jaz tekstopisec, pa bo tekst bolj tak, jaz bom igralec, pa bo zaradi tega tudi igra malo slabša, ne? Ampak je nek poseben čar v tem. Ko pa prijem na televizijo, pa kar naenkrat lahko počnem samo to eno stvar, ki je v bistvu moja primarna in za vse ostalo skrbijo drugi, in je to pač sam noro dobro, ne. Tako da ja, v pogledu proces je vedno koristen, po mojem. Odlično, odlično. In se zdaj veseliš bolj nastopanja, ali ti je že žmoht to odzadi, kako boš fajn zmontiral, pa kako boš kamerce nastavil, pa linke, pa povezave za tale dogodek, ko ga imaš 28. kdaj decembra? Ja, mislim, meni je montaža tako neverjetno koristno učno sredstvo, zato ker prvič, že gledati samega sebe je nekaj, na kar se je treba navaditi. Recimo, monterati samega sebe je pa najprej masaker, pol na eni točki pač postane mogoče sam še muka. Meni pa se zdi, da sem zdaj prišel do neke točke, kjer lahko sebe gledam relativno objektivno, pa rečem, Nik, ok, tole je sicer bilo super, kar si naredil, ampak za celoto je pa preveč, ali pa brez veze, ali pa ne rabimo tega.
In če jaz lahko samega sebe prepričam o to, da bom svoj najboljši material vrgel ven, ker ne dela za celoto, sem zmagal. Tako da evo, tega se vedno ful veselim in rad sem udeležen v celem procesu, zato mi je tudi tak žur se igrati z YouTubeom, ali pa monterati stvari, ali pa v gledališču delati predstavo iz ničesar. Kaj pač rad mešam elemente, pa rad gledam, pač kaj je mogoče, pa iz česa je sestavljeno. Zelo lepo, se pravi, cel življenje učenje. Lahko zaključva za danes, pa na hit sam, če poveš, kje te lahko ljudje najdejo, oziroma tale predstava, kakor je v piju. Napišite v Google Nik Škrlec, pa srečno z iskanjem. Pač v bistvu povsod me je, no, preveč me je na netu, tako da me boste našli na YouTubu, na Instagramu, na TikToku, na tvojem webpage-i. Na spletni strani tudi. Ampak ja, trenutno pa največ res delam nekak YouTube stvari, mi je to najbolj zanimivo. Tale dogodek bo pa 28. decembra, uživo iz Štihove dvorane, nekaj bom probal. To je bilo to za danes, pa jih še pozdrava. Lepo, hvala, da ste bili z nami, pa najdete Nika na internete. Čau, čau. Jaz, čau. Hvala, Matej, za super pogovor. O, super, super. Hvala, tebi, čau.